Velik požar na znani kmetiji v Zavrhu pod Šmarno goro. Nad Medvodami se je vil gost črn dim. Pred ognjem so uspeli rešiti vse krave molznice. In zakaj je zagorelo? Je grozno. Grozno, ker kupujemo tukaj jogurt, pa vse ostalo, ker imajo mlečne izdelke in ne moreš verjeti, kaj se je zgodilo. Pod Šmarno goro blizu Medvod so se gasilci danes spopadli z grozljivim požarom. Zagorelo je gospodarsko poslopje znane kmetije v Zavrhu. Gašenje pa je bilo izjemno zahtevno zaradi sončne elektrarne na strehi poslopja. K sreči pa v požaru ni bil nihče poškodovan in tudi živini, ki je bila v hlevu, je ogenj prizanesel. Tam je bil Janez Usenik. Gasilci so klici Zavrha dobili minuto čez eno popoldne. Gorelo je ostrešje gospodarskega objekta znane kmetije Mis, v katerem je hlev, skladišče za kmetijsko mehanizacijo in krmo. Ob prihodu je bilo že celotno ostrešje v ognju. Celoten objekt meri 2700 kvadratnih metrov. Zato so aktivirali vsa društva gasilske zveze Medvode. Na pomoč pa je priskočilo še 11 gasilskih društev iz Ljubljane ter Ljubljanska profesionalna brigada. 191 posredovalcev, od tega je 178 gasilcev, tako da se jim na tem mestu resnično lepo zahvaljujem. Posebej zahtevno je bilo gašenje zato, ker je bil celoten objekt prekrit sončno elektrarno. Za zdaj sicer ne morejo reči, ali je bila morda njena napeljava tista, ki je bila kriva za požar, toda... Gorel je neustavljivo, ta elektrarna, fotovoltaična elektrarna je gorela neustavljivo. Ne? Bila je pa zelo velika nevarnost tudi električnega udara. Ko je pa brigada prišla z lestvijo, ne, z močnim curkom, ona je pa potem definitivno pogasila. Okoličane je nesreča pretresla. Črn dim bil že tako visok, da se vidi do vikrč, ne, pa tle okrog. Grozno. Grozno, ker kupujemo tukaj jogurt, pa vse ostalo, ker imajo mlečne izdelke in ne moreš verjeti, kaj se je zgodilo. Na srečo pa so vse živali, ki so bile v hlevu domače, uspeli rešiti še pred prihodom gasilcev. Hvala Bogu, tamle so, zdaj ste v Šmarno goro. Zdaj ne vem, kako bomo organizirali nadaljne delo, molža in ostalo. Poškodovan je bil k sreči nihče, materialna škoda pa bo gotovo ogromna.